Živijo, Borut Lesjak tukaj. Za vse vas, ki iščete celjenje v življenju, rad bi povedal, da sem med meditacijo ravno kar dobil močno sporočilo od česarkoli ali pa kogarkoli že, od svoje duše, od duha. In ni važno, ali verjamete v to ali ne, važno je, če začutite v svojem srcu ali po svoji glavi, da je tukaj noter nekaj tudi vas, za tebe, ki to poslušaš. Namreč, tukaj sem zato, da pomagam razširiti zelo lepo, nežno in močno metodo celjenja, ki sem se naučil od Davida Eliota, ki je zdaj moj dober prijatelj. In z to metodo na lastni izkušnji vidim, da ti lahko spremeni življenje. Predvsem pa sem tukaj za vse tiste, ki smo pravzaprav imeli lepo življenje in srečno otroštvo in nam nič ne manjka in smo preživeli večino časa v prepričanju, da imamo vse, kar lahko imamo, ampak kljub temu nismo srečni in izpolnjeni. In cela vrsta mehkih nevšečnosti nam greni življenje in nas pravzaprav spravlja v take drugačne težave. To se lahko potem stopnjuje, tako kot se je pri meni, do te mere, da dejansko postaneš obupan. In kljub temu, da sem bil srečno poročen in imel dva super otroka, sem pred 7 leti padel zelo globoko. In tako globoko, da nisem več videl izhoda. In še več drugih stvari se mi je zgodilo istočasno, zbolel sem za sladkorno in zgubil sem službo. In ko res več nisem vedel poti naprej, sem naletel na to metodo. In počasi z vsakodnevnim delom, ki sem ga sam opravil, in z navdihom, ki sem ga prejel Davida Eliota, sem prišel do točke, ko je vsak moj dan poln ljubezni in veselja. In to prizemljeno, tako da hkrati delam in se ukvarjam stvarmi, ki so življenjske in še vedno imam normalne prepire z ženo in včasih me je strah, kako bo s tem, kar počnem, ali bom zaslužil zadost ali ne bom. In to mi ne vzame te radosti in izpolnitve, polnosti mojega življenja. Tako da vem, kaj govorim, če je pomagal meni, verjamem, zelo sem prepričan, da lahko pomaga tudi tebi. In kdo ve, samo ti sam lahko to preskusiš za sebe, na sebi. Jaz ti lahko pomagam narediti prvi korak in vabljen si na mojo spletno stran www.celjenje.si ali pa www.borutlesjak.si in tam si lahko prebereš več in začutiš več. Če sva meč, kako se reče po slovensko, če se ujameva. In imam cel kup posnetkov tam gor, kjer govorim več o vsem skupaj v tem procesu, kaj to je celjenje. Tako da definitivno informacij za dost. Prevedel sem knjigo Celjenje Healing Davida Eliota v slovenščino in jo prodajamo samo za ložbi, tako da teorije imamo za dost. Kmalo bom tudi svojo knjigo napisal, nič se ne mudi, ker je ta super. In vse ostalo pa v naslednji priložnosti. Tako da, ja, še enkrat ponovim, tukaj sem v Sloveniji, sem zato, da prinesem v Slovenijo celjenje. In če vam dosedanje tehnike niso za dost pomagale, ta je združljiva z vsemi in ne izključuje ničesar, zahteva pa vašo predanost in lastno delo, ki vam pomaga razviti samozavest in samoljubezen, kar je ključ do celjenja. Tako da,
Dobrodošli in se vidimo. Tja.